Gospod Uražam, lahko rečemo, zlati fantje so doma, tretje mesto na svetu v tej kategoriji, to je velik uspeh za klub. Dejansko je to zelo, zelo velik uspeh, ne samo za klub, ampak za slovenski nogomet na splošno, ker naša ekipa je v Manchesteru predstavljala nogometni klub Domžale in tudi mladinski nogomet v Sloveniji, ki se igra. Spremljali smo jih cel teden zelo temeljito in videli, da rastejo iz tekme v tekmo in na koncu trepetali z njimi. Redko se zgodi, da z mladinskimi selekcijami tako trepeta tako velik del javnosti. Jaz upam, da je dejansko velik del javnosti spremljal te tekme, gleže na to, da je bila zadeva zanimiva, da so bila pričakovanja nekako v tem smislu, ali nam bo sploh uspel kakšno tekmo na tem turnirju zmagati, recimo deljena, tako da je bilo prijetno čakati na novice iz Manchestra. Še ena velika potrditev odličnega dela v mladinski šoli nogometnega kluba Domžale. Točno tako, zaradi tega bi se moral že na začetku zahvaliti. Praktično najprej vsem fantom, ki so dosegli ta uspeh, potem strokovnemu štabu na čelu z trenerjem Jerryjem in pa seveda ne smemo pozabiti tudi na Donko, ki je ravno tako v tem obdobju, glede na to, da sta oba dva in vsi ostali trenerji del časa v klubu naredila en velik prispevek pri tem rezultatu. Ne nazadnje pa gre zahvala seveda tudi vsem staršem, ki ravno v tej ekipi dokazujejo, da je ekipa sestavljena iz igralcev, trenerjev in tudi staršev. In da tukaj na najboljši možen način dokazujemo, da smo prijazen klub tako do igralcev, trenerjev, staršev in tudi vseh navijačev. Najlepša hvala. Srečno. Hvala.